vid, sobratje, čmo zapi. Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brate, vse, kar nas je, nas je sinov sloviče matere. Brate, vse, kar nas je, nas je sinov sloviče matere. Sloviče matere. Živi naj si narodi, ki hrepe mi dočaka dan, da kode sonce hodi, prepiri svita bo pregnan. Korajak, prozbo zahne vrak, ne sosed bo meja. Zakne vrak leso sedbo, mejak leso sedbo, mejak. Sej to veste, da se sme ploskata, ne? Včasih je fajn, da pozabite, kaj so vas včasih učili. No, jaz sem otroštvo preživel v Ribanci, pa o tem dogodku tukaj nas v šoli niso nikoli učili. Tako da, drži pa res, da se celo življenje učimo. Spoštovane in spoštovani, dober dan, lep pozdrav sem skupaj in prav vesel sem, da se nas je letos pa res veliko zbralo. Mala Gora nad Ribnico je sveti kraj za primorske Slovence, ki so več kot ponosni na svoje rojake Danila Zelena, Ferda Kravanjo in Antona Majnika, pa tudi za vse nas, zavedne Slovence. Člani udarnega jedra, združeni v tajno protifašistično organizacijo TIGR, so se 13. maja leta 1941 utaborili tukaj na Mali Gori pri Češarkovi koči. Okoli 9. ure so trojico po izdaji napadli italijanski orožniki. Takrat je bil, spoštovane in spoštovani, sprožen prvi strel kakšne domoljubne protifašistične organizacije v Evropi, ki se je borila proti okupatorju. Vodja vojaške organizacije Tigra, Danilo Zelen, je bil v tem spopadu ubit in je prva žrtev protifašističnega gibanja pri nas. Ferdo Kravanja je bil težko ranjen in je zbežal, Anton Majnik pa je bil ujet in uklenjen. V spomin na ta dogodek, ki je bil v času socializma zamolčan, danes tukaj na Mali Gori nad Ribnico, društvo Slovenski Tigr, 13. maj in pa Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve pripravlja ta tradicionalno slovesnost. Še pred slovesnostjo je pri bližnji kapelici potekala maša, ki sta jo vodila župniki iz Podutika, Jože Stržaj in novomeški prošt gospod dr. Janez Gril. Dobrodošli še enkrat v ribniških gozdovih. Spoštovane in spoštovani, z minuto molka se spomnimo vseh tistih, ki so svoji zemlji slovenski darovali največ svoja življenja. Slava jim. No, zdaj pa nam bo moški pevski zbor iz Ambrusa zapel pesem Bazovica, ki je sicer izvorna tigrovska pesem, vendar so jo kasneje priredili in predelali v himno Vstala Primorska. Mi smo ubežniki, mi smo izgnanci, sestra nam cesta je, brat nam je glad.
Mater razsužnosti, v ječah so znanci, mi pa verujemo v našo pomlad. Čujete krike gorja po primorju, Istra vas čaka, Goriška in Kras. Bratje, svetlika se na obzorju, strnite vrste, bliža se čas. Kmalo pokliče čas dostin gorica, divje odmival pokrit sred noči in vašče vana boba zovi. Hvala lepa. Tiger ni pomemben samo za Primorsko, ampak za vso Slovenijo in za vso Evropo. V Sloveniji se nekateri še vedno bojijo praznovati njegov spomin in nasprotujejo posvečenemu in razpoznavnemu spominu v obliki državnega praznika. Tako je zapisal Vili Kovačič, predsednik društva Slovenski Tiger, 13. maj, ki ga sedaj vabim k besedi. Prosim. Lepo pozdravljeni. Jaz bom malo skrčil svojo pismeno predlogo in bom celoten govor objavil na spletu. Bom pa samo poudarke, da vas ne bi preveč dolgo času. Letos mi je uspelo pridobiti tudi gospoda Peterleta, za kar se mu zelo zahvaljujem, ki bo govoril za mano. Jaz bom govoril bolj, kako bi rekel, sindikalne zadeve, kar se tiče društva, ki še živi in dela in živi nad vodo. Od države je pa nepriznana organizacija. Dočim je tisti, ki Tigrov pomen zanikajo, je pa nevladna organizacija prvega ranga. Toliko, da vemo, v kakšnih razmerah živimo in komu se daje poudarek in denar. Spoštovani, prisotni, vsi navzoči in vsi, ki nas spremljate prek medijev. Zelo vesel sem številnega obiska, ki ga vidim tukaj. Tako z obiskom svete maše, kot same proslave v spomin na Tigra. Naša proslava je drugačna od drugih in dosedanjih in to že po naslovu, ki se tokrat glasi. Tiger se vrača iz pregnanstva. Ki se pod naslovom kralj in znameniti duhovnik in politik, tako je kot rezidento cerkve, katoliški duhovnik in politik Virgil Šček, katerega življenjska zgodba je odlično popisana v knjigi Ivana Sivca Ljubil sem slovenski narod. Zato danes toliko večjim veseljem in zadoščenjem najavljam novo knjigo z naslovom Tiger se vrača iz pregnanstva. Da pa Tiger ni samo primorski, ampak je vse slovenski in celo evropski fenomen je splošno znano in izhaja že iz dejstva, da je pred drugo svetovno vojno, pred fašizmom, 10 tisoče primorcev iskalo azil in dobilo življenjski prostor v matični domovini, predvsem v območju Štajerska in Maribora, takrat še stare Jugoslavije.
Med njimi je bil tudi vojaški poveljnik Tigra Danilo Zelen, ki ima v Ljubljani za Bežigradom skromno, spominsko, komaj vidno ploščo. To pa je tudi vse, oziroma skoraj vse, kar priča o njim v glavnem mestu. Zato aktualna državna oblast, ki ima velikanske težave z narodovim spominom, pozivamo, da na Trg republike postavi spomenik tigrovcem. Na kraju, kjer brezoblični delavci sledijo svojemu voditelju Kardelju, ki je, to je treba jasno povedati, skupaj s Kidričem stori vse, da tiger izgine iz narodovega spomina in ni bil nikoli kolektivno sprejeti v OF. Njuno geslo je namreč bilo posameznike sprejeti, organizacijo uničiti. A pustimo zdaj to. Zato je še toliko bolj pomembno, da ta spomin pretvorimo v državni praznik dela prost dan na mesto 2. maja, 13. maj, za kar je bil že dan predlog v državni zbor lansko leto, vendar je manjkal samo en glas. Upam, da bomo pri nadaljnih poskusih, če treba jih bo več, ampak nadejam se, da pri taki parlamentarni večini to nikoli ne bo problem. In še nekaj v spomeniku. To, kar je ostalo od spomenika, počasi izgineva. Tukaj le okoli vidimo zadnje sledove. In je obsojeno na popolno izginotje. Zato predlagamo državi, da se ta kraj rekonstruira s postavitvijo nove, stare, tako zvane Lovšinove koče ali ne vem kakšnega imena, že mislim, da je to, po načrtih tistega časa, ki seveda še obstajajo, in tako postane ta prostor enovit kompleks spomina, zemljišče pa naj preide v državno last. Kar se tiče kapelice, kjer poteka maša, bi jo sicer raje imeli bližje, ampak ne moremo jo predstavljati, ker je 100-letna in več zapuščina. Hkrati pa naj spomnim na monumentalni spomenik tigrovcem in drugim braniteljem slovenske zemlje na Cerju, ki je povsem izgubil svoj pomen in namen. Žal, namesto braniteljem slovenske zemlje ga ponovem poimenujejo spomenik miru. Razumi, kdo more. Mi tega razumeti ne moremo. Smatrali smo, da bo po letu 2005, ko so se začela ta dela, ta spomenik, jedro tega spomenika, tigrovstvo in osamosvojitev. Vendar vse je zakopano, vse miruje in nič se ne zgodi. Zato ponovno osvežujemo problem, da je treba spomenike narediti v skladu z njihovim namenom. Ne more jih nihče in nikdar pretvoriti v nekaj drugega. Ne more spomenik braniteljem slovenske zemlje postati kar naenkrat spomenik miru. Spoštovani, naštel sem le glavne predloge. Naslednje leto bo minulo 20 let od prve državne proslave, ki je bila upozorjena na tem kraju 13. maja leta 2005 za neposrednim TV prenosom, ki se je mnogim, tudi meni, globoko in neizbrisno vtisnil spomin. Ker so zdaj pred pragom, smo pred pragom evropskih volitev, poudarjam še eno plat tigrovstva. To pa je evropska dimenzija, ki ne sme izostati. Zato
poslance, ki kandidirajo ali pa so že v parlamentu, pozivam, naj naredijo v Evropskem parlamentu dostojno obeležje in pripomorejo k temu, da tudi evropska birokracija, tisti, ki se jim sanjanje o fašizmu, ne bodo govorili utredni in na pamet, ampak na osnovi tega, kar se je tukaj v tej deželi v resnici dogajalo. Spoštovani, Tiger je mnogo prispeval, da je cona B pripadla Jugoslaviji. Kako smo izgubili cono A in njeno jedro Trst, pa danes seveda tu ne bom govoril. Glede na vse to, pa poudarjam, da bomo takoj po tej prireditvi in še v tem mesecu ponovno vložili v državni zbor že izdelan zakonski predlog, da 13. maj postane državni praznik, ampak ne državni praznik kar tako, ampak dela prost dan. Kajte imamo rezervnih terminov več kot dovolj. 2. maj ne praznuje nihče v Evropi, mi ga pa še naprej do nemoglosti za zdravljanje mačka uporabljamo za široke ljudske množice. Zato pozivamo poslance vseh političnih strank, da predlog podprejo in s tem izkažejo čast in svojo pripadnost ideji svobode, ki jo pooseblja pesem, ki bo tudi prebrana strani Toneta Kuntnerja in je bila posvečena Danilu Zelenu pred 10 leti. Na tem kraju je v boju upadal Danilo Zelen. Zato si zasluži trajen spomenik na Trgu Republike v Ljubljani in razglasitev Danila Zelena za narodnega heroja, kar smo sicer predlagali že pred 10 letjem. K podpori za uveljavitev državnega praznika pa pozivam tudi Primorski Tiger oziroma Tiger Primorske in vse njegove člane in jih vabim na promocijo knjige Milana Gregoriča Tiger se vrača iz pregnanstva. Samo bežno omenjanje najvišjih predstavnikov države Tigra v kontekstu 2. svetovne vojne strani političnih voditeljev ob drugih državnih proslavah ne zadošča. Treba je prispevati k njegovi rehabilitaciji in pozitivni promociji tudi na državni ravni. In ne pozabimo tudi na evropski ravni. Naš dolg glede tega s tem sicer še zdaleč ne bo poplačan, vendar bo vsaj simbolična uteha in zadoščenje mnogim, predvsem pa tistim, ki so kot svojci ali potomci zaradi tigrovstva kakorkoli trpeli. Spoštovani, bodimo realisti, zahtevajmo nemogoče, ali kot je nekoč rekel Nelson Mandela, vedno izgleda nemogoče, dokler tega ne narediš. Naredimo oziroma naredite nekaj konkretnega tudi poslanci tega sklica državnega zbora in novega sklica EU parlamenta, ki imate tokrat edinstveno priložnost, da se zapišete v pozitivno zgodovino slovenskega parlamenta in Slovenije. Spoštovani, zahvaljujem se vam, da ste me poslušali. Ko se vrnemo od tukaj domov, pa ne pozabimo, zakaj smo prišli sem na ta dogodek. Upam, da se vrnemo čez leto dni v veselem razpoloženju, da nam je skupaj uspelo uresničiti nemogoče, to je obnoviti državno proslavo s prenosom RTB Slovenija in uresničenje praznovanja 13. maja kot državnega praznika. Moram povedati, mimo grede, vabilo na RTV Sloveniji bo poslano 5-krat in na niti en poziv ni prišel odgovor.
In na konec, za konec ne pozabimo še nekaj stvari. Čez dve leti, to je 2027, je stoletnica ustanovitve TIGR. To je 100. obletnica ustanovitve TIGR-a na Primorski Sveti Gori na Nosu. Spominski dan, ko so se ob Malem Šmarnu v začetku septembra 1927 zbrali ustanovitelji TIGR-a. Kar vse je popisano tudi v knjigi, katere ovitek imamo tukaj in ga bomo delili obiskovalcem. Naj za konec upozorim še na knjigo Ivana Sivca o Virgilu Čeku, primorskem politiku, ljudskem narodnem buditelju in duhovniku, na knjigo z naslovom Ljubil sem slovenski narod. In je zdaj prevedena tudi v italijanski jezik. In čaka na izdajatelja. Knjigo, za katero si zdaj prizadevamo, da jo bomo uvrstili v skupen projekt Slovenije in Italije. Gorica, Nova Gorica, Evropska prestolnica kulture. Spoštovani, s tem zaključujem svoj prispevek k proslavi, obenem pa vse sodelujoče. In vse ljudi dobre volje vabim v Lovsko kočo nad vasjo Struge, kjer se bomo poveselili in zmenjali ideje v upanju, da se bodo zapisane in prebrane misli in zamisli tudi uresničile. Oziroma da, kot se reče po domače, da beseda bo meso postala med nami prebivala. Zaključujem s tigrovskim pozdravom Smrt fašizmu, svoboda narodu, ki je izvorni tigrovski pozdrav, tako kot je pesem Basovica izvorna tigrovska himna, zdaj pa je, kot smo slišali, postala predelana v himno Vstala Primorska. Se zahvaljujem za obisk in podporo. Delali bomo še naprej, da pridemo do praznika državnega in da pride spomin tudi na javne televizije, ki zaenkrat še ni dostopna. Hvala lepa. No, Vili, Bog te usliši vse tvoje ideje, sam mislim, da ne bo dost, ne, parlament naj te usliši in slovenska politika in vse ideje, za katerimi absolutno verjetno vsi, ki smo danes sem prišli, tudi stojimo. No, zdaj pa vabim k mikrofonu našega dragega prijatelja, velikega domoljuba, igralca, pesnika, pisatelja, Toneta Kuntnerja. On nam bo interpretiral pesem Andreja Jelačina Danilu Zelenu, nato pa nam bo moški pevski zbor iz Ambrusa zapel še Mojo srčno kri škropite. Tone, prosim. Če greš srcem v boj, je v tebi žar, je v tebi moč. Zato preziraš strah in smrtni boj. Če greš srcem v boj in veš zakaj, pred tabo je cilj, zato ne izbiraš poti, ne v pekel in ne v raj. Če greš srcem v boj, prižigaš plamen, in se ga ne bojiš, lahko z njim vzameš druge ali sam v njem zgoriš. Če greš srcem v boj, ne rabiš zastav. Tvoj bojni prapor je ljudstvo trpljenje. Le njemu zastavljaš srce in življenje. Če greš srcem v boj in padeš neznan, drugi pobirajo tvoje sadove, in ko omahneš v smrt,
je konec boja in sanj. Ti šel si med prvimi v boj, ko človek ni videl izhoda in padel takrat, ko mnogim bila je še tuja beseda svoboda. Moja srčna križ krapite po plemijskih sončnih tlih, kako si me jo vrzite po dalekim pobregih. Pomlati skrbi rodila, cvetke ti sočje rabovo, ter prijazno jih gojila, svoje nižne čerebo. Dive zorne dički zali, brali bodo rožaki, ki te bodo jih spravljali, divali jih na srci. In srce ji bo ogrelo, cvet je zraslo iz krvi, da zarod in dom plantilo, bode jim do konca dni. Hvala lepa pevcem. Na našo spominsko slovesnost, kot je dejal Vilim, vedno vabimo vse ljudi dobre volje, ki se zavedajo vrednot narodovega spomina. Tiger nas združuje, tiger nas ne razvaja. Tiger je bil in ostal simbol domoljubja, borbe proti fašizmu in je avtentični simbol uporniškega duha naroda, ki si je leta 90, pa potem 91, pa še kakšno leto prej, končno sam spisal svojo sodbo. Spoštovane in spoštovani, k besedi vabim slavnostnega govorca, predsednika Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve in predsednika osamosvojitvene vlade, gospoda Lojzeta Peterleta. Dragi sestre in bratje tigrovskega duha, dragi domoljubi in demokrati, tiger je bil eden, kot je samo eden slovenski narod. V slovenski zgodovini je prispeval nekaj, čemer jaz rečem, najčistejši izraz domoljubja. Jaz spadam med tiste, ki ločim med domoljubjem in oblastoljubjem. V drugi svetovni vojni smo doživeli oboje. Tiger se je bil pripravljen žrtovati za narod. Narod pa je bil z njim. Duhovniki, učitelji, kmetje, delavci. Tiger je vsenaroden pojav. To ni bila skupina nekih ljudi, ki bi imela neke posebne osebne projekte. Tako kot se je zgodilo Danilu Zelenu, se je zgodilo še komu. Torej, tiger je bil pripravljen umirati za slovensko svobodo, kot so bili leta 91 pripravljeni naši teritorialci in policisti. O tem še kakšno besedo kasneje. In včeraj tukaj govoril evropski poslanec gospod Nemec. In sem prebral, kar je povedal.
z mnogo čem se lahko strinjam oziroma podpišem, njegov poklon Tigrovemu domoljubju, njegov poziv k resnici in še kaj. Seveda smo brali pa tudi značilno opombo o prisvajanju tigra. Torej, tigar je pojav, ki ne bi smel biti prisvojen ali posvojen od kogarkoli, ki ima interese zunaj tigrovega dejanja samega. In tukaj nismo zato, da bi delali tako eno alternativno proslavo. Nekdo mi je v Ljubljan rekel, a koliko proslav boste pa zdaj imeli? Jaz sem rekel, jaz bi si jih želel še več, ker tiger zasluži poklon, globok poklon in veliko hvaležnost. In ko sem premišljal Nemčeve besede v resnici, sem se spomnil, kaj nas je učil profesor Grafenauer pri vzgodu, uvodu v zgodovino. Je povedal, kaj pomeni falzificiranje, potvarjanje zgodovine. In potvarjanje zgodovine seveda ni to, če nekdo misli malo drugače kot nekdo drug. Opozoril nas je na to, da je mogoče hujše kot potvarjanje zgodovine je ignoriranje resnice. In to se je dogajalo tigru. 50 let ni bilo govora o njem. Njegovega sledilca in občudovalca Borisa Pahorja pa so po intervjuju s Kocbekom so mu za leta prepovedali vstop v Slovenijo. Tak je bil odnos do tigra in tistih, ki so dali nekaj nanj. Jaz sem vesel, da se je odnos do tigra spremenil, da resnica v njem prihaja na dan, da smo imeli celo kakšno državno proslavo in jaz mislim, da je naša skupna naloga, glede na naravo tigra in njegovega dejanja, da se res zavežemo vsi resnici o njem, pa ne bo nobenega problema s prisvajanjem ali posvajanjem. To, kar je tigr naredil, je navdihovalo tudi osamosvajanje. Jaz se spomnim, ko smo takrat celo pomagali drug drugemu ustanavljati odbore, da bi dosegli primerno širino in smo s tem tudi uspeli. Torej, kolikokrat smo se spomnili tigrovega dejanja, tigrovega duha, tigrove zaveze, ne samo na Primorskem ali v bližini, po vsej Sloveniji so tudi takrat vedeli za tigra. Bil nam je v navdih, bil nam je v vzpodbudo. In jaz sem danes počaščen, da lahko takemu krogu občudovalcev tigra spregovorim teh nekaj besed. Bi pa rad glede resnice povedal še nekaj. Glede resnice vemo tudi iz lastnih logov, da enim paše povedati ene vidike, enim kakšne druge, ne? In če to vse skupaj sestaviš, ni nujno, da prideš do resnice. Ne? Zelo poudarjamo boj tigra proti fašizmu. Upravičeno. Ampak 20 let po vstopu Slovenije v Evropsko zvezo bi bilo prav, da bi naš odnos do totalitarizmov tudi na najvišji državni ravni, zlasti po parlamentu, približali evropskemu odnosu do totalitarizmov. V Evropskem parlamentu, kjer smo sprejeli izjavo, ki ni mogla doslej doživeti potrditve v slovenskem parlamentu, smo s to izjavo, vključno z močnimi glasovi evropske levice, zavrnili vse evropske totalitarizme. Pri nas bi eni še naprej poznali samo fašizem in nacizem. Komunizem bi šel pa še kar pod rubriko svobode. Česar si seveda ne zasluži, ker to, kar je izvedla partija, ki je monopolizirala odpor proti okupatorju, ki ni povabila tigra v svoje vrste
in ki ga ignorirala pol stoletja. Torej to seveda ni v skladu z resnico. In jaz bom na koncu mojega nastopa pozdravil malce drugače, kot je pozdravil predsednik organizacije gospod Vili Kovačič. Boste razumeli, zakaj. Torej, mi, če ne bomo zavrnili in obsodili vseh totalitarizmov, bomo živeli z zamegljenim zgodovinskim spominom, z ignoriranimi področji, in ko se zamegli zgodovinski spomin ali ko se ga zabriše, se s tem prispeva k usihanju korenin. In ko usahnejo korenine, ni rasti in brez rasti ni prihodnosti. Mi stojimo tukaj s hvaležnim poklonom dejanju tigra tudi zato, da bi očistili slovenski zgodovinski spomin. Da bi se odprli resnici, naj bo boleča ali slaveča, in da bi znali skupaj živeti s tem, kar se nam je zgodilo. In da se ne bi toliko let kasneje zmerjali na ideološki način in si sami jemali lepšo prihodnost. Resnica o tigru je ena. Želim, da bi se je lotil celovito. In še to bom rekel glede tigra. Tiger se je imenoval revolucionarna organizacija. Vendar je bil pripravljen uporabiti silo samo proti nasilnežu, ki je prepovedal celo slovenščino v cerkvah. Njegov odpor, njegova revolucionarna volja je bila usmerjena proti napadalcu, proti okupatorju. Tiger ni nikoli dvignul roke nad Slovenca, nikoli nad brata. Neka druga organizacija je pa polnila brezna in še kaj drugega, kar je malo težje praznovati, oziroma je težko praznovati kot dosežek v prid svobodi. In mislim, da potrebujemo dar razlikovanja, da ločimo domoljubje od oblasti ljubja. In še nekaj osebe sem se zdaj le spomnil. Lejte, ko je prišlo do prve žrtve 13. maja, na tem mestu, ki je sveto, je Slovenska komunistična partija kolaborirala s Hitlerjem. In nekdo mi je rekel, boste zdaj tekmovali 27. aprilom. Jaz rekel, mi ne moramo praznovati 27. aprilom, ker se takrat ni nič zgodilo. 27. april je bil 50 let 1. april. Tisti dan ni bila ustanovljena osvobodilna fronta, en dan prej je bila ustanovljena protiimperialistična fronta. Slovenski komunisti so bili zavezani kominterni, ki je hotela imeti tukaj Sovjetsko republiko, nesamostojne Slovenije in nesamostojne Jugoslavije. To je velika razlika, ki se je treba zavedati. Ne? In veste, da so slovenski komunisti pač zamenjali linijo potem šele, ko je Hitler napadl Sovjetsko zvezo. Ne? Bolj jasno tega ne morem povedati, kot sem povedal. In lejte, mi smo pol stoletja, no malo manj, praznovali praznik, ki ni imel realne podlage, ker se tistega dne ni nič zgodilo. O tem je posebej pisal Jože Možina, pa tudi doktor Turk je o tem pred kratkim pisal svoje knjige o praznikih. Ne? Torej, mi s to meglo ne smemo živeti naprej. In če ne bomo očistili zgodovinskega spomina, bomo imeli kar naprej težave. Tako da, gospe in gospodje, sem se malce spomnil tudi, bi rekel, mojega študija zgodovine in dobro je zgodovino poznati. In še tole bi rekel, mi smo doživeli strani tistih, ki so si
dali ime avantgarde zgodovine, smo slišali stavek pozabno preteklost. Lejte, to je nekaj najbolj nekulturnega, kar lahko človek sliši, kajti korenine niso preteklost. In jaz bom ponovo to, kar ste eni že kdaj od mene slišali. Bi rad videl enega, ki bi se upal enemu samemu judu reči, pozabi preteklost. Me zanima, kaj bi se mu zgodilo. Torej, ne smemo pozabiti preteklosti, lahko odpuščamo in veliko tega se je zgodilo. Pozabiti pa ne smemo, kajti pozabiti preteklost bi pomenilo tudi pozabiti tiger. Iz tega rastemo, to je tista srčna podlaga, iz katere lahko tudi krepimo našo medsebojnost, ampak sam pod pogojem, če bomo sprejeli resnico o naši preteklosti, ki je v marsičem še vedno boleča. Smrt vsem totalitarizmom in svoboda vsem narodem. Hvala. Triglav, moj dom, kako si krasan, kako me izvabjaš iz nizkih raban. Po letni vračini na strme vrhi, da tam si spočinem samoti srci. Kje potok izvira, skalovju hladan, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Oj, Triglav, spominu mi je tvoj čar, zato pa te ljubim in bom te vsak dan. In zadnja, ko ura odbila mi bo, po tvojim obzorjem naj spava telo. Kje tiči radostno na znanja jo dam, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Hvala lepa tudi gospodu Peterletu, ki ga sedaj vabim, da v imenu Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve položi venec spomina na spomenik dogodkom tukaj v Mali Gori, pa tudi Vili Kovačič, vi ste tudi že položili venec, pa prosim, kar oba, če pristopita in storita to dejanje.
Hvala lepa. Na, vreme pa ne izdržalo. Tradicija pa mora biti, kakšna kaplja pa mora pasti. Zdaj smo pa tik pred zaključkom današnje proslave. Še en delček slovenske kulture bomo slišali v pa kakršnokoli že vremenu. Najprej nam bodo pevci za Brusa zapeli Rož pod Juna Zila, potem bomo slišali Toneta Kuntnerja in njegovo interpretacijo Cankarjevega Jaz, bratje, pa vem za domovino in za konec še Slovenec sem. Vizi pa vmes kakšno kapuco dejte na glavo, vse ne bo prehudo. Juna zila, ne nesvitoli, moja domovina, narod moj trpi. Rož pod Juna zila, ne nesvitoli, bratje, pa vem za domovino. In mi vsi jo slutimo, ker so, kar so nam siloma vzeli, zakaj so nas ogoljofali in opeharili, bomo dobili povrnjeno in poplačano s tisočerimi obrestmi. Naša domovina je boj za prihodnost, ta domovina je vredna najšlahtnejše krvi in najboljšega življenja. Iz muke, trpljenja in suženstva neštetih milijonov bo vzrasla naša domovina, ta prelepa zemlja, z vsem svojim neizmernim bogatstvom. Tako bodo le še grenak in grd spomin te gospodske domovine na suženstvo zidane, s krvjo in solzami gnojene, sramota človeštvu za smeh pravice. Slovinecem, tako je mati djala, ko me je dite pestovala, ko me je dite pestovala. Slovinec sem, Slovinec sem.